Demenca v družbi še vedno predstavlja stigmo. Še vedno je prisotno premalo znanja in razumevanja o demenci. Tako pogosto prihaja do segregacije, neustreznega odnosa in nege ter posledično izgube dostojanstva. Vsak človek z demenco ima za sabo življenjsko zgodbo, izkušnje, znanja, ki so oblikovala njegovo osebnost. In to je še vedno resničnost, ki obstaja ne glede na njegovo diagnozo. Prav zato je pomembno, da poznamo življenjske zgodbe in se znamo živeti v njihov svet. Dostojanstvo ne obstaja samo po sebi, ampak se ustvarja preko našega sporazumevanja. In prav to je prvi korak k spremembam. Zato je pomembno, da v našem sporazumevanju ne uporabljamo pomanjševalnic, otroških besed in pomilovanja. Naše spoštovanje se res kaže na različnih ravneh, že pri organizaciji osnovnih in prostočasnih življenjskih aktivnosti in vzpostavljanju odnosa s človekom z demenco. Kljub temu, da se težje izražajo, še vedno čutijo in jim ostajajo občutki, ki jih pustijo naša srečanja. Naj jim naši odnosi pustijo pozitivne sledi. Ekonomsko fakulteto. Ona je, zato ko sem jaz, tvoj proti ona šla, ne, če ga zanima. In prav, jaz sem bila profesorca vsa leta, Meta pa, ki pa, tako da pa analitik. Čist druga stvar, jaz ne vem, kako je to povezala. Analitik je pa profesor. Ja, še je. Jaz sem uživala, ne, tam na tele mešne otroke, lušne. Bilo fino, malo. Tere nekteri so bi taki, bi kar damo zirane. Ja, resno. Barat ni bilo kaj dosti. Kar se ne živel, pa so ga izključili nekite. Tako da, kar se tega tiče, je bilo dobro poskrbeti na naši šoli. Jaz sem pa to gledal, da kar se ne živel, skrbeti je res zabitno. Da ne bom kamor prišel. Da kolikor se je dal, kolikor se je dal, ne. Sem ga vdil na tistega dna, ne. Te pol pa spodbujala, pa malo čez prste gledala, ne. Drugač pa ne bi šlo. Pa, tako, ene pet jih je bilo vsak morali že takih bucov, ne. Ampak, kaj pa se imaš ti takva buca za otroka? Hvala lepa. Tako da je to ni bilo, kaj bi rekla. Pustimo ga, po mojem, so tudi drugi profesori to delali. Zlasti, če je bil discipliniran, ne. Pa če si videl, posluša, kaj govorimo, govorijo od profesorci in kaj, zakaj se gre, je bilo to zboljšne. Ker barabe, tisti so odparljene. Ker to ni. To ni zagovor, kaj se barabe so nekaj. Pa kmalo, malo, malo. A ne mi ta? So li pa slučaj, ne? Na pohitrem postopku, ne? Ne moraš, ker zastrpi cel razred. Jaz se matram tam, pa ne vem kaj se, on pa jaz. Ne vem, recimo v mesec, ali če ti bo baba. No, jaz zdaj pretiravam, se tole ni rekel. Kaj ćeš pol? Ti si usmešen, ne? Užalošen tudi nekje. Tako. A ne meti? Ja, vidite, vidite. Pravzaprav vse, nažalost. Ker imam preveč rada tega čuka mojega, ker ona je čuk moj, ne. je pa tudi taka slika na momente. Veste, kaj je to, ne? Da res moram se nasmejati, ne. Nec ljudga. Da se to en človek pride na misel. Iskreno, kaj poznam, ne. In tiskaj treba, vseka, koliko kar, ne vem, kar bi bomba zdaj vsekala. Ja, no. Ne vem, če sem dobro odgovorila. Otec. Tako nekak, ne. Je. A ne čuki? Ja, Levanda je svoj intervjuzno. Ti zrovje sem spustila.
torej tako res neverjetno, ker tudi zelo, zelo, kaj se reče, no? Energično, no? Ne, ampak vedno imaš še 60, in ti si jih malo pol s italijanščino začela učiti, tako italijanščina. Francoščina. Kaj bila? Nisem pozabila, kaj skaj. Meni se zdi, ja, se to lahko spitec, ne? Ja, ve, francoščino povoljala, ne? Kaj, kakšen jezik, da sem tako, kakšen šeza bila, pa ne zastupila. Hojte iz, aber sehr, sehr schön, schöner Tag. Ja, te dima. Kada te voriš, tak se glas je nek na laki tila. Vem na glasbi, no? Idi videti z nevole, djela tolika muka. Naš je lebe, te rak iz čuha. Vestis pa kraže v moj sebi. Zdaj, in me sta to je vso, vso me kupil, mi si skužimo. A vozi vso ne kudo, pa kraže bi ga nikaj dala se vrka. Na lebe traca v vrka. Rad sljatica nazad. Rad sljatica nazad. Čukata na to, kdo bi na vatu iz nekto pravil.